V Sloveniji imamo kar nekaj izjemno zastarelih zakonov. Med njimi je tudi zakon o zdravstveni dejavnosti. Minister je prišel s predlogom novele zakona o zdravstveni dejavnosti na začetku poletja in odprl pot za javno razpravo, ki bi se naj končala sredi septembra. Pri strokovnem svetu SDS v odboru za zdravstvo smo se zelo resno lotili te teme in doživeli tudi kar nekaj šokov na samem začetku. Kajti preprosto smo težko verjeli, da s tem zakonom vračamo zdravstvo daleč nazaj v preteklost. Mnogo je bilo tistih, ki so bili resnično globoko prizadeti tudi. Prizadeti zato, ker se iz zdravstva izloča popolnoma zasebna iniciativa in s tem tudi konkurenčnost. In zakon absolutno ne daje poudarka oziroma ignorira področje kadrov. Mi vendar imamo zakon v nekem obdobju, kjer je določeno število zdravnikov in zdravstvenih delavcev. Ne moremo mimo tega. Mi ne moremo zakon napisati za neko imaginarno področje. Recimo, da se tolažimo s tem, da ima Velika Britanija še manj zdravnikov. Ja, Velika Britanija jih ima manj, ampak koliko je pa tistih držav, ki jih imajo 30% več? No in je že to predpostavka, ki je izjemno napačna in je zavajajoča. V nadaljevanju zakon ignorira, predlog zakona ignorira tudi resolucijo o nacionalnem planu zdravstvenega varstva, ki jo je sprejel parlament leta 2008, za katero je bilo veliko javne razprave, veliko iskanja idej, smernic in preprosto je to dokument, ki bi moral biti osnova tej noveli zakona, ravno tako pa bi novela morala upoštevati tudi že obstoječe zakone, kot je zakon o zdravniški službi. Kajti tam je mnogo zadev že definiranih, ki olajšujejo včasih tudi brezvladje. Kajti ko je zakon star 15 let, posebej pa takrat, kadar gre za velike družbene spremembe, kakor gre pri nas, je seveda zastarel. No in tu je predvsem govora o zgradbah. Torej, največ ukvarjanja je za zgradbo kot za zdravstvenim domom, ne pa za vsebino. Zakaj ne govorimo o softveru? Softver so ljudje, ti so nosilci zdravstvene dejavnosti in zato so lahko ti nosilci razpršeni posebej po demografsko ogroženih področjih. Nikjer ni napisano, kje je motivacija, na kakšen način privabiti izvajalce v demografsko ogrožena področja, kajti ta so zaskrbljujoča. In zato je ta skoraj nezaželjeno koncesionarstvo, nezaželjena zasebna iniciativa, bo še podaljšala tako čakalne dobe, kakor čakalne vrste. In zakon predvideva mnogo novih institucij. Institucija na institucijo. Od kje bodo kadri, od kje bo denar, to absolutno očitno ni pomembno. Kako reorganizirati današnjo mrežo Inštituta za varovanje zdravja, Zavodov za varovanje zdravja. Tukaj je ogromno ljudi, ogromno virov, ki pa gotovo niso učinkovito niti organizirani, niti ne dajajo učinkovitih rezultatov, ki jih državljanke in državljani potrebujemo na področju zdravstva. In samo nalaganje novih idej, novih institucij, regijskih svetov in ne vem čega še, skratka institucija na institucijo, organ na organ, to ne more privesti do dobrih in do učinkovitih zaključkov. Premalo je tudi poudarka na tem, da je vendar vodenje zavodov, kadar govorimo predvsem o bolnišnicah, da je ključno, kako je zavod voden, kako je organiziran, poudarek na menedžmentu, poudarek vendar na temo, da je konkurenca, konkurenčnost, beseda, ki ne more biti prepovedana v zdravstvu, da je koristna za bolnika, da mora biti odnos
med izvajalci do pacijentov vsaj skladen z zakonom o pacijentovih pravicah, ki ga ni zapaziti kot kompatibilnega zakona tukaj notri, v tej noveli. In preprosto gre za to, da imaš občutek, ko da čitaš zakon, ki je star 30 let. Za ta čas, ne za današnji čas, ne za demokracijo, ne za čas, ko želimo, da razvijamo nove storitve, nove metode, da smo prijazni pacijentu, človeku prijazni, da se znamo obnašati nemonopolno, tudi kar se tiče zavarovalnice, tudi kar se tiče tega, da je ves denar na enem mestu, ki je logično bi naj pripadal spet ponovno instituciji in nekaterim posameznikom, ki o tem denarju odločajo. Torej, v strokovnem svetu SDS smo seveda pripravili, obravnavali in pripravili kar nekaj podlag za pripombe, ki so jih oblikovali poslanci SDS-a. In srčno upamo in verjamemo, da danes, sredi ali v začetku 21. stoletja, da si ne moremo privoščiti takšnega zakona, kot je predlagan. Kajti stopili bomo nekaj korakov nazaj in znižali kakovost zdravstva na mesto, da bi jo povišali, kar si državljanke in državljani Republike Slovenije zaslužimo.